Apostolski nunci, ki je vodil somaševanje ob upoštevanju navodil NIJZ in priporočil slovenskih škofov, je podelil najvišje papeško odlikovanje zakoncema Vilmi in Daniju Siter iz župnije Leskovec za izjemne dosežke na področju zakonske pastorale, zlasti zakonskih skupin. Vilma in Dani Siter sta namreč leta 2000 ustanovila društvo Družina in življenje. Pomeni eno veliko hvaležnost do tega, da sva smela opravljati to službo, čeprav nisva nikoli delala za to, da bi dobila odliko, ampak sva res vesela zaradi mnogih ljudi, ki hodijo po najini poti, zaradi njih, da bodo dobili tudi oni spodbudo. Glavno poslanstvo društva je delo z zakonskimi pari na podlagi krščanskih vrednot. V letu 2019 je bilo v Sloveniji 221 skupin, v katere je vključenih več kot 1300 parov. In tukaj mi pač nagovarjamo zakonce, naj bodo živi zakonci, živi drug za drugega in živi seveda tudi za okolje, za svet, v katerem živimo. S svojimi talenti, s svojimi sposobnostmi, s svojo danostjo, v kateri živijo. Novomeški škof monsignor Andrej Glavan pa je ob prazniku podelil najvišje škofijsko priznanje, odličje svetega Jožefa, župnijski karitas Črnomelj za dolgoletno požrtvovalno delo na področju dobrodelnosti in pomoči ljudem v stiski. Nam pa to priznanje smo ga zelo veseli, moram povedati, in smo zelo hvaležni, da so nas opazili, da so naše delo opazili in se zavedamo tudi teže tega priznanja. Župnijska karitas Črnomelj letos obeležuje 30-letnico ustanovitve. V 30 letih delovanja je lajšala stiske beguncev ob razpadu Jugoslavije, pomagala mnogim delavcem, ki so izgubili službe, ter ljudem ob naravnih in drugih nesrečah ali preizkušnjah.